Lutke so super, ker če zdaj oni razumejo, da mi znamo italijansko, tista lutka naj pade svet, ne? Tako, ne? Jaz sem imela maskoto v angleščini, tista maskota ni znala nič drugega in to je veljalo in v predšolskem obdobju na tem lahko igramo 100 na uro, ker tisti moj pes, če otrok razume, da ti lahko ga razumeš tudi drugače, tista lutka ne. In to je tisti jezik, ena oseba in jezik, ker zanj tista lutka oživi. Maske, super, jaz sem to poskusila 100-krat, da so postali prav, ne? Ti postaneš to in daš eno masko, recimo, in oni se uživijo 100 na uro. Klobuki, rute, pokrivala, rute za mižanje, potem slikovne karte, recimo, vse zdaj ti lahko z te pravljice, si narediš eno tako delo, ki ga lahko pelješ naprej celo šolsko leto. Počasi, postopoma, z ponavljanjem, ne? Ni da ti boš v enem tednu naredil vse. Ne? To je en dolgoročni proces, ki potrebuje, da otroci v bistvu ponotranijo, ne? Določene stvari. To ti ne rata od danes do jutri. Ne? Enkrat boš... Ja, morajo predelati in potrebujejo ponavljanje, potrebujejo postopno nadgradnjo. Ti ne moraš si zadati, da boš v enem tednu naredil 100 stvari. Ne? Ne, to je en zelo dolgoročen proces, ki traja leta. Ne, ma ni. Na tem področju... Na tem področju, mislim, sila prav se ne obrestuje, ker oni v bistvu se hitro naučijo, ampak hitro pozabijo, ne? Kvaliteta, malo, recimo jaz letos, ki imam teh mogoče 12 na 20, ne, smo si že zadali zelo malo vsebin, ker je nemogoče in tudi nima smisla, da tem otrokom naložim ne vem koliko vsebin, če ne razumejo, kaj želim, ne? Torej, letos smo zbrali, bomo verjetno ciljali na manj vsebin, ampak bomo te predelali globalno in tudi tako postopoma, ne? Da postane operativno in koristno za otroka, ne? Da ne samo, da bo lepo deklamiral in pika. Ja. Potem imamo na razpolago danes na internetu te flashcards, te slikovne karte, slikovno gradivo. Ne? Zdaj z internetom si lahko dosti pomagamo, ker imaš dosti tega gradiva, ki ga lahko tiskaš. Jaz se spomnim, takrat sem vse sama risala in to. Potem sem spoznala tega artigala in sem videla, da niti ni toliko potrebno, ker ne rabijo. In sploh on pravi to, ne vizualnih sredstev otroku takoj, ker mu odzamete vso domišljijo. On se mora v njegovi glavici truditi, ne? Kaj je to? Kaj je vse lahko to? Je lahko en ptič, je lahko ena riba, je lahko en metulj, ne? Kaj je lahko vse to? In preko raznih procesov pride do tega, pride do tega, ne? In šele potem reče, daj mu pokazati slikovno karto, zato da je on, ne, mislim, res prišel do tega. Ampak on ne rabi nič. On rabi včasih 2 stola, on rabi prste, on rabi obrazno mimiko, glas, ne rabi nič drugega. Jaz sem se spomnim prvo, drugo leto, ko sem to delala, sem risala doma, zvečer, zjutraj, šolska sodelavka, te prosim, pomagaj mi vse to narisati. Ne, je brez veze, sem razumela kasneje. Sem prišla do tega, da lahko veliko stvari narediš prav z lastnim telesom. Potem imamo namizne igre, recimo, ko so skupine manjše in to predvsem za utrjevanje besedišča, ne, ker tako, potem razna tekmovanja, plakati, zato da delo tudi je narisano in se oni potem tudi spomnijo, imamo razne pesmice, računalnik, internet, glasba, petje, ples, to je, mislim,
vse povezano s telesom, ne, in tudi to snemanje dejavnosti po mojem je tudi učinkovito in se splača, ker včasih je lepo, da se otroci malo pogledajo in da tudi mi, recimo jaz dostikrat snemam samo zase, da znam, kaj sem naredila, ne, ker zdaj tudi teh pravljic sem napisala toliko in mi grejo, mi zbežijo, jih pozabim, ne, in zdaj sem začela malo snemati, ker včasih ti pride kaj... Ja, tudi dokumentacija, ne, da imaš... Ti pride kaj prav, ne? Tako. Ja, še eno zadevo, ja. In to, ne, rime, uganke, to imamo v slovenščini ogromno. Kratka, enostavna besedila, to dobite povsod, res ni treba, da se matrate, da iščete posebej besedilo za učenje slovenščine kot tujega jezika. Je pa res, da lahko, oziroma da moramo poenostaviti, ne. Jaz včasih si nesem domov kakšno zgodbo in pogledam besedišče, zbiram te kratke, enostavne zgodbe s poenostavljeni ali ponavljajočim besedilom in sem tudi prinesla določene knjižice, ki si jih lahko pogledate. Super je dramatizacija. Meni je všeč, ko recimo, ne vem, tudi pri Repi velikanki ima tudi kakšna druga pravljica, ko ne zna nobeden nič. Meni je všeč to, ker sem jaz tista, ki moram vse te junake narediti in oni pokažejo. In njim se zdi, kot da so oni povedali. Dajte poskusiti, ker res, dajte zbrati eno skupino 4-5 otrok, ki nima pojma. Ne? In seveda prvo morate vi igrati to, ne? In zdaj kdo bo od vas? In oni reče, jaz bom ali karkoli, ne? In vi, ko poveste, oni se dajo v to. In počasi s tem ponavljanjem, potem bojo prišle besede. Potem bojo gledali vas, da sugerirate besede, recimo, ne? A meni je uspelo, recimo, jaz sem naredila eno krasno rdečo kapico v angleščini. Ne rečem, da je bila ogromno dolga, ne? Sem imela rdečo kapico, babico, volka in lovca. Ma je bilo, mi nismo nehali igrati. In sem začela s tem, da sem jaz tista, ki sem vse, mislim, besedilo govorila sama, delala, dramatizirala, zdaj sem trudna, zdaj rabim enega lovca, zdaj rabim enega volka in niso znali nič, ne? Sam s tem, da so morali nekaj pokazati, potem počasi so povezali to besedilo s tem, ne? Ja, rajalne igre, igre z vlogami, igre v krogu, ples, mislim, vse to potem se dodaja nekje, kot ena soap opera, ne? Začneš tako, ja, z majhnega in potem počasi gradiš in nadgrajuješ, ne? To, se ne sme ustaviti pri Artigalu, se ne sme ustaviti pri Total Physical Response, ne? To je zame, vsaj v mojih skupinah in tudi zdaj, ko hodim po vrtcih, recimo, jaz uporabljam to za nekje eno motivacijo, ne? Sam potem, recimo, kar se tiče tudi potem dela v mojem vrtcu, ko imam otroke celo leto, ne, zdaj te urice, ki jih naredim, seveda, ne, moraš nekje zbrati določene stvari, ne, in ne uspeš, recimo, nadgrajevati. Medtem ko v tvojem vrtcu potem imaš čas, da nadgrajuješ celo leto, ne. Tako.